Lepo pozdravljeni, spoštovani gledalci. V teh dneh, ko Slovenija praznuje 20-letnico samostojnosti, bodo v Zahodni Hercegovini, v Međugorju, praznovali že 30. obletnico prikazovanj Marije, kraljice miru. V tokratni oddaji se želimo posvetiti tej drugi temi, torej Međugorju in tamkajšnjim dogodkom. V našem studiu lepo pozdravljam gospo in gospode, Majo Zalar in Mitjo Rudolfa iz Ljubljane. Lep pozdrav. Tudi vam. In dobrodošla med nami. Kar nekaj težav sta imela danes na odhodu iz Ljubljane, kaj ne? Kaj se je zgodilo? Zmeraj nekdo malo pomaha z repom, takrat, ko gre ja, za to kakšne božje stvari. Tu besedno smo že navajeni. Ste že navajeni. Ja. Malo ste torej poškodovali avtomobil, ne? Ja. Ampak to se bo uredilo. Ja, gotovo, ker je tudi... Se pravi, ta gospod, ki je bil soudeležen, imel sabo zelo pomenljiv znak, namreč na njegovom retrovizoru je visel rožen venec in je tako je bil, bom rekel, eno tako predznamenje najmočnejše uspešnega orožje, dogajanja. Ne? Bistveno je, da je koža ostala cela. Ne? To pa gotovo. In da sta sedaj med nami. Še enkrat dobrodošla. Hvala. Gospa Maja Zalar, vi že 27 let, pravzaprav že 28. leto letos romate tja. Veliko let že kot spremljevalka romarjev, tako da zelo pogosto pravzaprav obiskujete ta sveti kraj. Kaj vas je tako močno nagovorilo, da ste se odločili tako rekoč svoje življenje posvetiti Međugorju in širjenju tega sporočila? Prvič, ko sem šla dol, nisem verjela, pustila sem 50% Bogu, da je možno, ker on pač drugače zmišlja, kot pa mi. A 50% sem še zmeraj zase zadržala, ne. Ampak, ko sem pa šla dol, tisti trenutek, ne vem, kaj se zgodi, nači sem videla, nači sem doživela, trdno sem verjela. In sem si mislila, če bi papež glede tega ne potrdil, kakšna škoda, da ni osebno prišel dol. Moš pač osebno priti in se tudi ne da povedati, kaj je tisto. Jaz pravim, gosto je milosti. Ne? Ob kakšnih takih posebnih praznikih se pa še bolj čuti ta gostota, Božje lepote, dobrote, milosti. Ali je res, da tisti, ki bi hotel nekako verodostojno govoriti o Međugorju in o tamkajšnjem dogajanju, ki je fenomen v svetu, to je treba reči, ne? Da mora priti tja osebno. To videti in sam doživeti? Jaz osebno sem v to prepričana. Ker jaz osebno tudi sem na prvo mah, brez kakršne koli debate, govorol, viden, kaj sem konekteri pravil, jaz nisem na čist nač. Ampak trenutku sem verjela. In zato mislim tudi, ki me sprašuje, kako je bilo lepo. Ne lepo, pravi. Povejte, kaj je bilo. Se ne da povedati. Moš osebno doživeti. Samo moš biti pa... Vse tisto, kar imaš, noš se boj, moraš doma pustiti. Ali pa izročito Božje roke je še boljše, da potem lahko Bog deluje, da ima prostor, da v tvojem srcu deluje, da ima prostor za milosti, ki jih je on namenil vsakemu posameznemu. Ne, ker jaz drugače reagiram, vi drugač, Mitja drugač, ne. Bog ve, kakšen začaj je nam je dal, ne. Gospod Mitja, kako ste vi prvič prišli do Međugorja? Moram reči, da je Međugorje in potem tudi posledično skupnost, ki deluje v Međugorju, bistveno vplivala na razvoj dogodkov mojega življenja in na moje življenje samo. Zagotovo je to korenita sprememba mojega življenja, ker se v bistvu moja zgodba mojega življenja, bom rekel, poistoveti z zgodbami mladih odvisnikov, ki se zdravijo, so se zdravili in se bodo zdravili v skupnosti Čenakolo, ki je, bom rekel, del tega međugorskega dogajanja. Sporočilo kraljice miru je jasno in ostaja še naprej pravzaprav isto. Vidci je povedal, da Marija ni prišla povedati nič novega, ampak da nas je prišla spomniti, da Bog obstaja, da je pomembno, kako živimo,
da po tem življenju pride večno življenje ali večno veselje ali večno pogubljenje. In njeno glavno osrednje sporočilo je spreobrnjenje. Koliko se vam zdi, gospa Maja, da smo ljudje današnjega časa v tolikih letih prikazovan do danes res srcem sprejeli to sporočilo in ga uresničili? Zakaj Marija prihaja že tako dolgo in ne odneha? Jaz mislim, da zato, ker še vedno upa na razna spreobrnenja. Mislim se enkrat z Ivanko pogovarjala, sem ga čist tako, a se Mariji splača, ne, ki smo taki pa taki. Reka, veš, se splača, ker počasi se svet spremine na boljše. Bolje ločeno, tisti, ki so v časih v sredini, so se odločili za proti ali pa za Boga, ali pa proti Bogu. Ne. In tisti, ki niso navdušeni za Boga, zaradi tistih Marija še zmeri najbolj intenzivno prihaja, preko mirene smeri prosi, ne prosimo, molimo za tiste, ki še niso spoznali Božje ljubezni. Zadnjič je rekla, če odkrito pogledamo v svoje srce, bomo spoznali ali pa dojeli, da govori tudi nam. Da smo morda mi med njimi. Mi, ja, ki se imamo za dobre, za verne, za še kolikor toliko znosno, ne, nam govori Marija, nismo še Boga dobro spoznali, mm-hmm. njegove ljubezni, zato Marija prihaja. Mm-hmm. In pa za tiste pa sploh, so še delač, ne. Mm-hmm. Mi se bomo mogoče še kako neko pršvindljali v nebesa, ne. Mm-hmm. Ampak... Gospod Mitja, je vam uspelo uresničiti prvo Marijino željo, ki je molitev. In koliko vam je to uspelo do danes? Hvala Bogu in hvala Mariji, mi to uspeva uresničevati v mojem vsakdanjem življenju in pa tudi v življenju moje družine. Vsekakor je to dar, s katerim pa je potrebno nenehno sodelovanje. Zanimivo, da sestra Elvira, ustanoviteljica te skupnosti, o kateri ste govorili na začetku, skupnosti Čenakolo, posebej naglaša in poudarja, da je neki nekdani narkoman sposoben za samostojno življenje izven skupnosti šele takrat, ko za vse življenje vzame v svoj program redno molitev. Življenje izven skupnosti prinaša svoje vsakdanje izzive, odločitve, pri katerih je potrebno imeti nedvomno Božjo milost in pa pomoč. Življenje prinaša izzive, ko je potrebno, bom rekel, prestaviti v višjo prestavo. In takrat je to nedvomno molitev in pa zaupanje v Marijino varstvo in pa priprošnjo. Marija želi, da bi molili tako dolgo, da bi nam molitev postala radost. Naglaša posebej, da želi, da bi toliko napredovali v molitvi, da bi nam vsak dan uspelo izmoliti vse tri dele rožnega venca. Veseli, žalostni in častitljivi del. Koliko vam uspe, gospa Maja, v vašem vsakdanjem življenju tega uresničiti? To, kar zjutraj naredim. Čez dan, sploh ni časa, ne. Večer pa tudi malo sem utrujena ali pa še skušam noter prinesti, ne. Mm-hmm. Posebno, če grem k sveti maši, zvečer, ne. Mm-hmm. Če grem zjutraj, potem cel dopoldan skupim, ne. Mm-hmm. Tako da je tista maša, ne, bi bila zaključek Božjega načina, pa je po maši to pa še očito dodatno akcijo, ker imam malo manj telefonov, ne. Spreobrnjenje je zelo težka tema za sodobnega človeka, ki ne priznava greha, ki je samozadosten, ki je sebičen in tako naprej. Kako vidva gledata na to? Namreč v skrivnostih, desetih skrivnostih, je Marija tudi nekako dala vedeti, da če se svet ne bo spreobrnil, se bodo nekatere tudi težke stvari zgrnile nad človeški rod. Ali je možnost, da se bomo spreobrnili pravočasno, kaj ti stvari se že dogajajo, ne? V zadnjih letih opažamo, da se zelo hude stvari dogajajo po svetu, kar je pravzaprav zajeto tudi v teh skrivnostih, ne? Seveda je. To so upozorila, tako kot mati, če ni otrok priden, bo desetkrat reče, dokler ne dobi kakšne zaušnice, ne? Pa pa pomaga. Ampak jaz mislim, da Marija vztraja ravno zato, da bi jih čim več spoznali to Božjo ljubezen, se spreobrnili in vicka tolikrat ponala, prvo tudi drugi vicci, ne, da je smrt pravzaprav samo prehod iz enega prostora, da rečemo tako po človeško, v drugi, in kdor ima očeta, Boga za očeta, pa Marijo za mater, se nima kaj bat. Ne.
To je ves smisel. Ampak kot zdaj kaže, ne, smo zelo trdovratni na teh svojih protipozicijah. Mhm. Ja? Mhm. In za te bo morali potem nekaj bolj oprijemljivega prideti, da bojo spoznali, da je edina rešitev še samo v nebesih. Ne? Mhm. Da ni z našo znanostjo vse jasno. Mhm. Ne? Zdaj imajo vulkane tako na tapeti. Ne? Mhm. In je ta specialist, ne, ta strokovnjak, rekel, čist nič ne moramo predvidevati. Ne, čist nič. Izbruhne ali pa ne izbruhne. Uh-huh. In to je tako z našo voljo, tudi našo milostjo. Deluje v nas ali pa ne deluje. Če smo, imamo dispozicijo za to. Če mi zmolimo, mi, ki znamo moliti, naj bi znali moliti, ne, izmolimo drugim, bo tudi po njih delovali. Uh-huh. Zato Marija vztraja. Nas spodbuja, da bi druge rešvali. Istočasno tudi sebe, ne? Uh-huh. Ampak to je milost, ki jo moramo izprosti. Post je izjemno močna stvar, tematika, ki ga Marija na tretjem mestu posebej priporoča za naše očiščenje, za približanje Bogu in tako naprej. Ni torej cilj, ampak sredstvo za to, da bi se lahko približali uh-huh. Bogu, da bi odprli srce in tako naprej. Kako vi gledate na post? Koliko smo ljudje v resnici sprejeli vse to? Izdali ste dve zanimivi knjigi s pomočjo vaše žene, bogati knjigi, in prej ste mi ravno povedali, da to slednjo knjigo, o kateri bomo potem govorili, sprejemajo tisti ljudje, ki so resnično sprejeli eno od pomembnih Marijinih sporočil s srcem in ga uresničujejo, pomeni molitev na prvem mestu. Mm. Kaj pa post? Post je bil resnica, s katero sem bil soočen v skupnosti, ker skupnost živi oziroma poskuša živeti Marijina sporočila, tudi potem to komponento posta vključuje v svoje vsakdanje delovanje, in tako smo tudi tam v skupnosti postili ob sredah in petkih po Marijini želji, ob kruhu in vodi. Nedvomno ne gre samo za post, ampak gre za mentaliteto današnjega človeka, ki se mu upira vsakršna žrtov, darovanje, odpoved. In to so, bom rekel, komponente, ki jih je treba približati in poskušati živeti. Mhm. Ne gre za post kot tak, ne, ampak za našo pripravljenost oziroma odprtost, odpovedati se nečesmu. Ne. Vsi živimo v svetu, ne, trenutku, ko bi, ne vem, vsi hoteli biti najboljši, najmočnejši, najlepši, najuspešnejši. Ne. Post nas uči ravno nasprotnega. Ne. Uh-huh. Vici povedo, da Marija ne želi od nikogar ničesar na silo, ampak želi, da mi svobodno sprejmemo njeno sporočilo, s srcem sprejmemo, da jo odpremo srce, in pravijo, da je nekoč povedala tudi, da so ljudje, ki nekako ne upajo odpreti svojega srca, ker so sedaj še zadovoljni v svojem življenju nekako in si mislijo, če sprejmem njeno sporočilo, Bog ve, kaj bo potem, ne? V resnici pa že sedaj nimajo miru, pravijo vici, da je tako Marija povedala, ne? Gotovo, ne. Gre za resničnost, ko človek enostavno več ne zmore videti, bom rekel, tistih drobnih, mehnih, pozitivnih stvari v svojem življenju, in takrat so potrebni bistveni premiki. Ne? Mm-hmm. In k temu nas potem kličejo tudi, bom rekel, ta sporočila. Ne? Mm-hmm. Postim gotovo eno od njih. Ne? Zakaj je sveta spoved, sveta pokora tako izjemno pomembna za kraljico miru? Zato, ker človek sebe spozna, svojo notranjost, svoje nagnanja, in takrat greš le vase. Če kar samo živimo, če se samo pogovarjamo z raznimi psihologi pa psihiatri, nekje je, ampak tam je človeško usmerjeno in tam človeško gledamo na sebe. Pri spovedi pa milost deluje. Tam se pa je velika razlika, zelo velika razlika, ker se vidi, da v tistih trenutkih, ko ti priznavaš svoje napake, se ti bliža Bog. Istočasno se bliža ta jaz njemu, pa on meni. Ne? In ta duhovnik, ki je zraven, ki da Božjo odvezo, je presrečen, ker tudi občuti, da se je nekaj v nas spremenilo.
v tistih trenutkih, ko smo šli iz svojega srca ven. Ne? Samo do Boga. Duhovnik ni važen. Ne? Takrat, duhovnik je samo zato važen, ker dobesedna, da domešča takrat Jezusovo ljubezen. Ker Jezus mene pozna, kakšna sem, kaj sem naredila, kaj bi lahko naredila, a poznam, sem spoznala, kaj sem narobe naredila. To je najbolj važno. In se ti zbudi takrat preko milosti eno posebno kesanje, pa en občutek za tistega, za tisto svoj greh, za svojo napako. To je za mene bistveno. O kakšnem miru govori med glavnimi sporočili in željami kraljica miru? Kako ste vidva doživela v Međugorju ta mir? Odgovoril bom z besedami patra Slavka Barbariča. Na enem od njegovih seminarjev smo ga udeleženci spraševali o najbolj milostnih trenutkih njegovega bivanja v Međugorju. In mi je odgovoril odkole. Najbolj ga je fasciniralo stanje, ko je izbruhnila vojna in ko se je ta vojna vihra bližala Međugorju z nezadržno naglico in je on v svojem srcu občutil najglobji mir. To je tisti mir, ki ga svet ne more dati. Zanimivo, da je kraljica miru, pravijo vici, 10 let pred temi dogodki prihajala, pred začetkom Balkanske vojne, in je tudi povedala, da nas je klicala, da bi sprejeli sporočilo, pa ga nismo. Zato je prišlo do te hude morije potem. Ja, gotovo gre za, bom rekel, za Božje načrte, za njegove trenutke. Ne? Nedvomno je pa na nas, da enostavno sprejmemo, bom rekel, to Marino sporočilo v svoje vsakdanje življenje. Ker ona pravi, da se vse vojne v bistvu začenjajo v našem srcu. Ne? To so vojne naše nevere, ne? Naše nezvestobe. In one se začnejo v našem srcu in se potem dejansko potem lahko tudi nadaljujejo kot prave vojne. Ne? Se pravi, da je srž problema naša notranjost, naš jaz, naše srce. Ne? Če ostanemo pri zunanjem miru, gospa Maja, v domovini, do dneva natančno, 10 let, preden so padle prve bombe na letališču Brnik in se je začela 10-dnevna osamosvojitvena vojna, je kraljica miru na Crnici, na kraju prikazovan, klicala k miru, jo je slišala in videla vitkinja Marija Pavlovič Luneti. Mir, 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 samo mir mora zavladati med Bogom in človekom, pa tudi med ljudmi, ne? Kako vi vidite to njeno napoved in potem uresničitev tega, da smo resnično pristali v samostojni domovini, pravzaprav z malo žrtvami? Čeprav nam je žal, pa vendar, 10 dni je malo v primerjavi z tem, kar se dogaja po svetu, ne? Pa s tak groznimi vojnami, kako so v Bosni, to je bilo klanje, res. Marija rekla najprej, mir mora zavladati med Bogom in človekom, potem šele je rekla, mora zavladati med ljudmi. To se pravi, kot je Mitja rekel, vse moraš imeti tisti mir. Najprej ga moraš ti sam se pridobiti. Mati Tereza je rekla, če se en poboljša, ne, je svet za enega boljši. Ne, in to je lahko nalezljivo. In ravno v Međugorju je ta mir občuten. Vsi rečejo, tudi tisti, ki so prvič. Otepljiv, ja. Ki so prvič, z nami so zelo velikrat, ali pa vsakič so tisti, ki so prvič. Razno raznega razmišljanja, pa, pa pripričanja, ne. Ja, kaj pa je, a ni tele če drugače, pa kaj je tak mir tle? Ja, pa toliko ljudi, pa je mir, ne. To je ta milost, ki pač v Međugorju deluje, tudi nas umirja, spada tudi k spovedi, zato pa gre ljudje k spovedi, tam dol, veliko bolj kot drge. In veliko boljše spovedi so kot drge. Zdaj je bila slučajno z nami na gospa, ki je šla po 50 letih, ne, pa ni bila stara, ne. Mogoče bila to njena prva in zadnja spoved, takrat mogoče, ne, to ni povedala, ampak povedala je datum. Je rekla, tako me je sram, ne, kaj sem se, pa za to pa je. Sej, to je spoved in to je Božja ljubezen. In ona je se 50 let nazaj spominjala, kaj se je zgodilo, kaj ni bilo prav. In ko začneš enkrat živeti, se stopnjuje to. Zmeraj bolj opažaš, kaj si narobe narita, proti velike stvari, pa greš pa zmeraj v finese. In s tistimi finesami napreduješ.
Sicer pa nam je kraljica miru tako postavila dobro program, molitev, spreobrnjenje, post, pokora in mir na zadnjem mestu. Pomeni, če vse štiri prejšnje uresničimo, pridemo do cilja. Pridemo do cilja, dobimo notranji mir in to, kar potrebujemo, kar iščemo. Ja, ona v Medžugorju napada s to zadnjo točko, za mirom. Jaz svek sem pošla, februar je bil, deževalje, jaz sem črno napravljena elektrike in bo takrat nočne. Jaz sem pošla na en velik travnik, zelen, posod je bila enako visoka trava, zelena, sem pa tja so kakšne barvaste rožce bile. To sem potem razmišljala, kaj se pa meni takrat zdel. Ampak tisti mir se je na veselu in tisti mir še zmeri nosem. Se ne da odmaknem. Ne da se ga znebiti. Ne da se ga znebiti. In to vas tudi vedno znova pripelje v Međugorje. Najbrž. Po pričevanju vicev se Marija prikazuje še vsak dan. Ja. Trem. Trem še vsak dan. Ja. Vicki. Mariji. Ivano. In Ivano. Ostalim trem pa? Enkrat na leto. Priložnostno. A priložnostno? Ja. Za rojstne dneve, za razne praznike, za Božič, jakco, ne? Ja, vsak ima svoj datum. Vsak ima svoj datum. Enkrat na leto. Izjema je Mirjana, ki je že takrat napovedala Mariji, boš imela 18. marca, takrat je slučajno njen rojstni dan. Zdaj Mirjana ve, da ni zaradi rojstnega dneva. Nikoli se ni upala prašati, ker smo jo mi spraševali. In je povedal, zdaj preko dogodka je sama spoznala. Rekla, tudi vi bote enkrat vedeti, zakaj so te datumi. Vi ste že od malega pravzaprav poznali te otroke, ko so bili še manjši, mlajši, že pred tolikim več kot 20 leti. Ali so bili kaj drugačni od drugih tamkajšnjih otrok? Po čem so se razlikovali morda? Čist nič. Bili so, če so tekli po travniku, če so se pogovarjali, edinakrat skozi tam množico ljudi so se kome rinjali. In če se zdaj pogovarjam z njimi, tudi za las ni noben odklon od tistega prvega. Ivan še ravno tako, si tim avtomobili, še ravno tako je točno tak kmet ostal, čeprav je zelo fino obnašanjema, se uradujem, rekla, posluje s temi najvišjimi, s kardinali pa tako naprej. Tudi poročenje, ne? Poročenje, jaz nekdanjo mis, ne? No, mis, ne? On je hotel kmet ostati, ne? Čez na leto je potem hotel duhovnik postati, ne. Marija, ki živi v Italiji, ki je tako odzimo zapiljiva tista italijanska mentaliteta, pa ne, čist nič se jo ni parila, čist nič, ne. No, Ivanka je tako tam, mirna je bila zmeri mečkem drugačna, ne, mečkem se izobraz, pa to Sarajevo se pozna, tudi bivanje v mestu, ampak je še zmeri ostala tisto, kar je bila Sarajlija, ne. Vicka je pa je tak legenda, ne. Vicka je pa, ja. No, zanimivo, da so se vsi Vici poročili, čeprav na začetku je izgledalo drugače, ne. Mnogi nekako, tudi med duhovniki, niso dobravali. Imajo dvome še danes, zakaj so se ti međugorski Vici poročili, če bi bila res Marija z njimi, bi gotovo, kateri ostal samski, se posvetil Bogu v celibatu, duhovništvu, redovništvu in tako naprej. Kako vidite to? To vidim... Ali je to v soglasju z Božjimi željami? Nedvomno, ker Marija zelo poudarja, da nam je Bog pustil svobodno voljo in da se ona klanja pred našimi odločitvami. In ravno tako mislim, da je treba to resničnost sprejemati in jo živeti tudi v našem vsakdanjem življenju. Vsi imajo družine. Koliko so danes pričevalci za mlade družine v svetu? Za moje pojme, kot jaz sem pripričana, so oni prav po Marijinih stopinjah šli. Marija 10 dni ali 5 tednih predna se je poročila. Je rekla, veš, moj zaročenc ve, če bo meni Marija rekla, da želi, da grem v samostan, bom šla v samostan, ker bi ravno tako rada šla v samostan, kot bi se poročila, ampak vse zgleda, da moja pot pelje v zakon. Vicka je eno leto prej še rekla, ko se bojo nehala prikazovanja, bom šla v samostan, če se eno leto se je poročila. Ker te otroci živijo izključno po božjih naukih, po božjih željah. In vsi so prej vprašali Marijo, a je prav, a je ta prava, a je ta prava, ne. In Marija zmeri potrdila. Ne le otroci njihove družine, ampak celo župnijo Međugorje je Marija izbrala. Se pravi, vse župljane
Domači, kako je ta župnija pravzaprav po 30 letih napredovala? Kje so danes ti ljudje? Kaj ti veliko krat beremo v časopisju, pa v raznih medijih drugih, elektronskih, češ da so odprti le za materialne stvari, da so pozabili na bistvene stvari in tako naprej. Vi, gospa Maja, jih gotovo zelo dobro poznate, te domačine. Ja. Koliko so oni ostali na tej liniji zvestobe Marijinim sporočilom? Ja. Nekateri so izredno močno ostali zvesti. Kolikor so se odprli? Ja, ja, ampak recimo, da jih ni zapeljala ta. Prvič, nujno, da mi nekje smo. Pri teh milijonih, kje bi sicer mi bili. Ne? Drugič pa, ravno tlelek smo mi, ne, pred imi osim všemo, je rekel, veš, mi moramo hoditi na Crnico, moramo romati, zato da dobijamo sprot moč. Ne? In oni usklajajo svoj način življenja z vsemi problemi, težavami, pa z vsemi, ker jih imajo vsi, ker jih imamo vsi, rekla, ne, živijo z obema nogama na tleh, ampak imajo duh drugačen, razmišljajo drugačen. In se je zelo zanimivo z domačini pogovarjati, kako oni razmišljajo. Mi pridemo tja, pa gremo. Mi imamo svojo predstavo o Marijinih sporočilih, pa o načinu. Oni pa to živijo tam, ki imajo otroke, ki morajo preživljati, pa ta otrok je tak, on je tak, mož je tak, žena je taka, ne. Zanimivo, kako oni to usklajujejo. Imajo pa drugačen način vere ali pa razmišlja, kot pa mi. Prvič po mentaliteti, ne, oni so ostali Hercegovci, ne, ampak jaz tudi mislim, da je to milost, da oni ostajajo pri svojih koreninah, ne. Gospod Mitja, koliko časa ste vi preživeli v Međugorski skupnosti Čenakolo in koliko stika ste imeli s temi domačini? Kakšen vtis ste dobili o njih, o njihovi veri, pripadnosti cerkvi? Preživel sem 6 mesecev dobrih, sem pa recimo lahko povem, da sem bil, preden sem vstopil v skupnost, me je pokojen pater Slavko Barbarič sprejel, bom rekel, k sebi, takrat, ko sem se pripravljal za samo vstop, ne, pač ko je potrebna, bom rekel, en čas priprave, sem prebival z njemu v tej hiši Domu Spacis, kjer je on prirejal te svoje znamenite tečaje, seminarje, posta in molitve. In preko njega in tega seminarja sem prišel tudi v stik z nekaterimi, bom rekel, domačini, ne, in videl sem, da so v bistvu zelo, zelo enostavni, zelo odprti, zelo dobro sprejemajo to, bom rekel, to drugačnost, različnost, ne, ki jo prinaša sabo, bom rekel, ta duhovnost. Zelo so ponosni, zelo so ponosni na svoje duhovnike, na svoje Franjevce, hercegovske. Kje je pravzaprav tukaj bil zaplet, gospa Maja, za tiste, ki še ne poznajo tega, pa jih zanima, zakaj uradna cerkev toliko let nekako zelo zadržano stoji ob strani, čeprav ni prepovedala Međugorja, pa vendar tudi ni še rekla zadnje besede, kaj ne? Tamkajšnji škof na začetku navdušen, potem je vse odklonil, tudi njegov naslednik vse odklanja nekako, redke stvari dopušča, nekaj skupnosti mi je dovolil recimo v Međugorju, da so uradno tam na območju njegove škofije. Kje je zaplet pravzaprav med temi frančiškani in škofom? Jaz mislim, da je zaplet je napihnjena zadeva. Ne? Frančiškani so domači sinovi. E, ker so te frančiškani prišli pred 300-400 leti že tja, ko so bi Turki najmočnejši. In Fra Jozo je rekel, Marija zato prišla sem, ker se je vera ohranila v hlevih in v kleteh. In so ostali z domačini. Domačin, to oni so v civilu hodili in zato so jim tudi rekli ujak. Ne, ker so se drugač pisali, po mamini soroč se pa lahko drugač pisali. In oni so s tem ohranili vero, učili so jih 5 verovk, ta katekizem recimo, v pesmih se oni ohranili vero. To je bil zanje vero. Ljudska vera, to besedno. Ja, ja. In to so, prav njihovi otroci so to, ali pa njihovi iz družin. Oni so imeli številne družine in sigurno je bil nekdo od njih tudi frančiškan. Ne. Redko, kjeri so šli
v Škofijske. Zato je njihova mentaliteta ostala takšna med temi domačini, ne? Ja. Da nekako malo odklanjajo te škofijske duhovnike. Ja, in, ker to je moj sin, to je direktno moj sin. Ne? Mm-hmm. Aj, ti si od tam. Ne? Si prišlek, ne? Ja, ja, ki je bila Vickina poroka. Ja. Ne? In so potem kolo plesali. Mm-hmm. In je tudi ta Lidija, ta prevajalka, je tudi plesala kolo in nune so plesale kolo. In tale pater, tisto velik, no, ki je bil tukaj časa. Kako so, recimo Lidija je tudi Hrvatica, ampak Lidija priučenost je tiste noge premikala, ne. Te patri in Erdonče so pa, to je bila del njih, ne, in bilo nič posebnega. Dihajo skupaj, ne. Dihajo skupaj. Gospod Mitja, pravijo, da so ti pridigari v Međugorju. Domači duhovniki, hercegovski frančiškani iz Mostarske province, posebej karizmatični ljudje, da imajo res posebej navdihnjene pridige in nagovore ljudem. Kako Gotovo. Ste vi to doživljali? Gotovo. Gre za duhovnike, ki so najbolj, bom rekel, vplivali poleg patra Slavka Barbariča, tudi še nekateri drugi, Petar Ljubičič, fra Svetozar, Kraljevič, so gotovo ljudje, bom rekel, z izjemno karizmo. Ne? Uh-huh. In kot taki tudi se mi zdi najmočnejši nagovorijo, pač vse te romare, ki prihajajo tja. Kraj prikazovan Crnica pod Brdo, kjer se je Marija prvič prikazala in kjer se še zmeraj prikazuje, ko kateremu od vicev naroči, ki jo naj počaka, ne? In zgoraj na Crnici in spodaj pri modrem plavem križu, pa Križevac, ki je njej posebej priljubljeno mesto in je dala mnoga znamenja tudi na vrhu hriba s tistim križem več metrov visokim betonskim in se še to zmeraj dogaja. Skoraj ni skupine tudi iz Slovenije, ko nekdo ne bi dobil kakšnega znamenja v Međugorju, ne, če mu je to potrebno očitno za njegovo vero ali spreobrnjenje. Poleg cerkve sta to dve izjemno sveti mesti, ki jih je obiskalo v teh 30 letih okrog 35 milijonov ljudi. Ja. Ja. Impresivna številka. Ne? Ja. Fraslavko je rekel, če ne bi bilo Crnice, pa križev teh dveh hribov, ne, bi Marija to ustvarila. Tako zelo sta potrebna za našo vero. Da imaš čas premisliti, nosiš križ s Kristusom, koliko ga nosiš, lahko ga tudi ne nosiš, tako kot Milona Habsburška, ki je šla gor in se je po četrti postaji naenkrat zavedla, kaj se godi. Ne? Pa veliko je takih, ne, tak je dala postaviti kip na Crnico, ta mama, Vietnamka, je tudi po četrti postaji se je zavedla, Marija je morala sprejeti ta križ. Ona je imela bolanga sina in takrat si potem ta sin pozdravil. Ne? Je morala jeti. Ne? In tudi te vici, vem, da so tavali so iz Crnice na križovac, pa iz križovca na Crnico, bosi, po zimi. To spada zraven. Naj vaju vprašam, koliko vam je kaj znano o skrivnosti. Čeprav skrivnosti so skrivnosti, potem so skrivnosti za vse nas, ne? Pa vendar so vici nekaj od tega tudi dali vedeti svetu. Kaj je znano o teh skrivnostih? Znano je, da sta prvi dve skrivnosti upozorila. Ne? Posebej za Međugorje. Tretja skrivnost bo tisto neuničljivo znamenje na mestu prvih prikazovanj. Ne? Neuničljivo. Ki bo prišlo iz neba. Ki bo dar kot, ki bo neba, ne? Tako. In ni delo človeških rok. Ne? To se pravi, da je zaston razmisliti, kakšne pač z božjimi možgani mi ne moramo premišljati. Ker mi naredimo vse ničljivo. Ne? To pa pač ne bo. Sedma skrivnost je bila umiljena, ker je enkrat tako zelo prosila Mirjana za to, ki je videla, kaj se godi. Ne? In je potem Marija izprosila, rekla, izprosila, ja, da si, da je da umiljena, ampak prosim, nikoli več me ne prosi za kaj tacka. In pa, da se bojo te skrivnosti, ko se bojo začele goditi, ne, bojo hiter šle. Ne bo 30 let vmes, tako kot je recimo zdaj. Ne. In ta teta skrivnost, ta vidno znamenje na Crnici, bo za mnoge, tiste, ki ne verujo, bo dokaz, da je tja Marija res prihajala. Pristnost, ne, sama. Ja.
se bo potrdila? Ja. Mislite, bo cerkev potem tudi priznala, če bo se to zgodilo, preden bo cerkev uradno rekla zadnjo besedo o Međugorju? Upamo, da že prej. Ja, jaz, za mene je dost potrjenega. Mi smemo hoditi. In moramo hoditi. Ja, čaki, to ti veš, jaz tudi ne moram hoditi, ne? Ampak to so že milosti. Gotovo. Od cerkve je pa dovoljena, to željeno je, da duhovniki spremljajo. Ne, da se ne bi kako kaj, kaj izrodilo to. Če hočeš, greš, če pa nočeš, pa ne. Cerkev pa ima vse skozi, pod zelo budnim očesom ja, to dogajanje. Ja, ne? Od vsega začetka. Tudi komisija, ki je bila ustanovljena pred dobrim letom, ja, ne vem koliko, kako daleč je svojim delom, je kaj znanega? Prav, nič. Nič pravzaprav nas niti ne zanima, ne? Ne, ni potrebno. Vse mi teh ljudi ne poznamo, niti nimamo mi predstave, kaj te visoki inteligentni ljudje. Sklepajo. Mislim pa, ne? Da gre ponovno za, rekel, za nekatere posege, ki so se izvajali tudi že v preteklosti na dvicih, tako sta recimo Ivan in pa Marija Pavlovič znova pristala na priključitev vseh ja. Teh aparatov. Pa še najnovejša izvedba tega. Ja, ker se naš čas počasi izteka, pravzaprav smo malo kasnili z oddajo, prav zaradi težav, ki ste jih imela že na začetku vajne jutranje poti. Zato predlagam, ker je 30. obletnica, da vendar le pogledamo še ob koncu, kaj vse se je v tem času storilo tudi v Sloveniji za Međugorje oziroma, da bi se razširilo to sporočilo kraljice miru. Gospa Maja, najprej vam iskrene čestitke, ki ste menda bili pobudnica za to, da je začel izhajati ta mesečnik odmev Međugorje, mir odmev Međugorja. Nisem bila pobudnica, ampak to je bil upor. To je veliko dela. Ja, ker so hoteli črtati Međugorje, ne? Pa smo se pa postavili, da se to ne sme, ne? In obljubili so sodelovanje, ne? Tistega sodelovanja je zelo malo staro ali pa nič, ne? Yeah. Ampak to gre naprej. Stvar šla naprej, ja. Ja, spoštovani gledalci, če bi morda želeli dobiti sveže informacije vsak mesec o dogajanju v Međugorju, tudi svežim Marijinim sporočilom, ki ga daje 25. dne v mesecu po Vitkini Mariji Pavlovič, potem se naročite na ta mesečnik Mir, odmev Međugorja, prav pri gospe Maji, verjetno pri vas lahko, ne? Ja, se vzati naslov še, ki se lahko, in pa zdaj Mirjanina tudi objavljamo. Zdaj bomo izdali sporočila, ki bojo tudi mirjeni na noter, ne, ker so tako zelo možno izmeri... Aktualna, ne? Aktualna in so izmeri bolj javnosti dostopna. Od začetka, ko se je začela Marija spet prikazovati drugega, izmeri bolj glasno, izmeri bolj... Ja, potrebno, ne? Potrebno. To je tudi ena zadnjih knjig, ki ste jih izdali, ne? Krasna. Živeti s srcem, pater dr. Slavko Barbarič, ki ga je Marija razglasila za prvega svetnika v Međugorju, ne? Ja. Umrl je star 54 let. In veliko pravzaprav knjig je prevedenih njegovih ne le v druge jezike, tudi v slovenski jezik, za kar ste se posebej trudili. V Ljubljani biseri ranjenega srca, ki govori prav o skupnosti Čenakolo, to so pričevanja. Veselim se, gospod Mitja, ko bomo v kateri naslednjih oddaj gostili vas, da boste lahko vašo celotno zgodbo povedali pred obličjem slovenske javnosti. Pomagali s tem tudi tistim, ki imajo težave z drogo, drugimi odvisnostmi, ne? Pomembno, V šoli ljubezni, ena gotovo najboljših knjižic, najbolj kvalitetnih. Tudi Fraslavkova. Ja. Tudi njegova. Sicer ste pa izdali tudi Marijina sporočila od začetka Marijinih prikazovanj, pa zdaj, še dodatek je to, ne? Ja, pa zdaj bo še tretji dodatek, da bomo dobili še to 25. juni, tako da bo. Marijin klic iz Međugorja in še kaj, tole je pa slikanica, ne? Ja, monografija. Zelo lepa monografija s fotografijami iz Međugorja. Zelo kvalitetne fotografije. Tudi v slovenskem jeziku. Gotovo pa je ena najbolj bogatih knjig, ki jo imamo, da tako rečem, na slovenskem tržišču, ne? Čeprav je šla v samo založbi in se tudi tako prodaja. Sedaj v prenovljeni podobi tako. In dodatkom. Ob 30-letnici, tukaj so pa zbrane pravzaprav večinoma vse stvari o Međugorju, bi lahko rekli, vse dogajanje, večina sporočil, intervjuji z vidci, z duhovniki tamkajšnjimi, stališča cerkve, pravzaprav ni da ni. Vse o Međugorju, v tej knjigi. Kar ste hoteli vedeti. Vse te informacije boste lahko dobili najboljše pri nas, spoštovani gledalci v našem studiju televizije Exodus, kam se boste obrnili za katero od teh knjig, torej gospa Maja Zalar
in gospod Mitja Rudolf, ki sta naša gosta. Skupaj z vašo ženo ste izdali to knjigo. To je zadnja, najnovejša knjiga. Pravzaprav sem pobudnik tele knjige jaz sam, ker sem čutil res, eno dolgoletno željo, da Fraslavkovo duhovnost oziroma konkretne razmišljanje rožnovenskih skrivnosti prevedem in izdam. In tako je nastala tudi ta knjižica. To je krasna zadeva. Se pravi res konkretnost Fraslavkovega duhovnega naboja. Ne? Se pravi za tiste, ki so res srcem sprejeli prvo glavno Marijino željo, molitev tako. Srcem, razmišljanja za vsak dan tako. Pri skrivnosti tudi, rožnega venca. Se pravi tudi naravnano je tako, da spremlja celotno liturgično leto. Ne? Izdali ste tudi devetdnevnico ja. Pred 30. obletnico, ki se že moli, pravzaprav ja. Se že zaključuje, ja. Tako rekoč. Kaj se pričakuje letos ob 30. obletnici Marijinih prikazovanj v Medžugorju? Gospa Maja, vi ste te obletnice spremljali 20. 25. Ja. Kaj bo letos? Zmeraj presenetijo s čim, ne? Ja, no, ker jaz mislim, tudi ne bom povedala, ker si samo mislim, ne? Jaz mislim, da bo spet gostota milosti. Ne, ker vsi tisti, ki imajo toliko časa, pač z dušo pridijo dol, dobijo neko nagrado. Tudi zdaj bo ogromno ljudi, ne, za spanje sploh ne dobiš prostora. Že nekaj mesecov, ne? Ja, že mi stalno imamo pol leta naprej rezervirano vse, ne? Da bo Marija se zahvalila. Ne? Gotovo. Čeprav je v zadnjem mirenjem spočil, smo bili kregani, ne? Zdaj pa mislim, da nas bo spet pohvalila. Koliko Slovencev nas bo na obletnici 25. No. junija. Ti si Mitja je rad. Upam si neče napovedovati, ja. Ne, ampak... No, ampak... Mislim, da je 10 avtobusov bo sigurno dan. Vse konce Slovenije, ne? Ja. Zagotovo. Ne bi bil presenečen, če bi bilo 15. Še več, ne? Da ne ja. Govorimo o drugih narodih, ne? Ki pridejo še veliko večjem številu. Ja. Od povsod pridejo, od celega sveta pridejo. Kako bomo Slovenci v Medžugorju letos praznovali poleg 30. obletnice, našo 20-letnico samostojne domovine, ki se običajno spomnimo na Crnici, prav na tistem mestu, ja. Kjer je Marija klicala k miru. Jaz mislim, da samo z molitvijo, s pospešeno molitvijo. Za domovino. Drugač ne moramo. Vidimo razmere. In če bi mi tako molili, kot Marija prosi, ne, bi tudi bilo boljš. Hvala Bogu. Rožnovec se je iz Medžugorja vrnil v Slovenijo. In zato jaz sem pripričana, da ni bilo tiste vojne divje pri nas. Ne, pri 20 leti. Ker rožnovec je najmočnejše orožje. In smo začeli moliti. Ob koncu je morda prav, da tiste, ki se še niso srečali z Medžugorjem, ki tega kraja še niso obiskali, če imajo možnost, seveda, težko je za bolnike, težko je za ostarele in tako naprej, ki ne morejo tja, vendar pa so mnogi, ki bi pa lahko šli, pa se nekako ne morejo odločiti ali pa predstavljajo. Mnogi ja. Mi povedo, ja, ko bom v penziji, recimo, ne? Ja. Ko bom imel čas. Kaj pravite vi na to? Ja. Ko si poklican, jaz pravim, da moraš dozoreti. Ne? Se pripravljajo, pa ne rata, a pa jim pa enkrat rata. Ne? Noter moraš dozoreti, moraš slišati tisto vabilo. Ali pa moram tak dogodek biti, da zamižiš, pa skočiš v vodo. Ne? Pa niti ne veš, kam boš skočil, ne? Ampak pa vidiš, kam si skočil. To je milost, jaz Gotovo. Sem pričana. Gotovo. To je milost, za katero pa se moramo dejansko truditi, ne? In biti odprti. Ne? Da, to, ja. Da jo ne prezremo. Ne? Ja, Marija pravi, da se bo čas milosti zaključil Stekom, ja. In da bomo zelo žalostni, ko ne bo mogla več prihajati na tak način in nas voditi kot negotove otroke. Ne gre prezretnega apela. Ampak moje oči in moje srce bo ostalo še v Medžugorju, je rekla. Takrat, tukaj, ko se bom nekala prikazovati, to bo ostalo še tam. Srce, to je pa ta glavno. In še vse tisto, kar sem začela v Fatimi, bom ja. Dokončala tukaj v Medžugorju to, in moje brezmadežno srce bo zmagalo. Najlepša hvala, gospa Maja in gospod Mitja. Hvala vam, ne? Hvala. Ja. Za ta ja. Krajši pogovor. Že se veselim naslednjega, ki upam, da bo daljši. 40-letnica. Srečne poti, kjerkoli potujete hvala. Kot spremljevalka Romarjev, hvala. Kot tiste, ki se trudi poleg vas, gospod Mitja, da izdajete vsta material, so to literaturo o Medžugorju, Marijina sporočila in tako naprej. Ob 30-letnici se spodobi, da sem tudi v imenu bralcev, v imenu Slovencev, za to veliko delo, ki ga upravljate, lepo zahvalim. Še to bi rekla,
lahko si tisočkrat v Medžugorju, pa če nisi nič pridobil, če si nič spremenil, bi bilo boljše, da nikoli ne bi bil. Mm-hmm. Tako da gor lahko ocenjujejo, kaj mi naredimo. Mm-hmm. Ne? Tako da se ni za prevzeti. Po sadovih se bo videlo. Ne? Po sadove pa gor pišejo, ali pa minus sadove. Ne? Ja. Najlepša hvala še enkrat. Hvala. Tudi vam, spoštovani gledalci, za pozornost. Torej, 25. junija bo že 30 let, odkar je Marija prišla na poseben način v Medžugorje in ne neha še vsak dan klicati k miru, po molitvi, iskrenem spreobrnjenju, postu, pokori, sveti spovedi, redni mesečni, da bi lahko dosegli ta blaženi mir. Hvala, gospod Frank. Ja, hvala. Njemu gre vse. Tako. Ja. In nasvidenje. Nasvidenje.